socijalne rastave kam isporočajo, avtorce ste Evelina Sušnik. Razstava je še na ogled v kleti, tako da si lahko potem, ko bomo končali z ustvarjanjem, šli še v klet, malo pogledati razstavo. Aprila smo se z gospodom Robertom Šepetom in Staletom Tomazinom, njegovim dijakom, nekdanjim družili v knjižnici, prebirali Šekspira in Marka Aurelija. Danes bomo to ustvarjali z našo pisavko, ne, čeprav niste iz Novega mesta, ampak zdaj živite v Krškem. Ne, jaz sem doma iz Borštak. Ja. Cerkla? No, tako, ko sem pa jaz to. Rojena v Brežicah, od Cerkve sem hodila v osnovno šolo. Isto kot Andrejaš Jožeka, malestrstvo v Radovci. Zdaj pa živim v Krškem, no. Izpoved pri Krškem. No? Tako, evo, še uradno gospa Majda Arh Sevšek, ki zadnje desetletje obuja lectarsko obrt. Je tudi certificirana Art Craft Slovenije. Ja, pri območnici. Čepe, ja. Najprej bomo pa z kustosinjo etnologinjo stopili v našo etnološko razstavo, malce pogledali v preteklost, v posavsko dediščino, povezano z medičarstvom, z lectarstvom, tako da kar predlagam, da gremo do drugega nadstropja, potem se pa vrnemo nazaj, pa se lotimo ustvarjanja. Vse skozi vam je pa tu na voljo kava, piško. Tako, še enkrat toplo pozdravljeni. Nahajamo se v stalni etnološki razstavi, v delo razstave, ki smo jo poimenovali Kruh, potice in kolači. Razstava je bila odprta skoraj točno pred enim letom, maja lani, in v to razstavo, kar zraven kruha, potic in kolačev sodi tudi medičarstvo, smo v tem delu predstavili dediščino medičarstva pri nas. Za uvod, da pridete malo na okus, sem si pa zbrala en odlomek, vam ga želim prebrati. To je iz knjige Praznično leto Slovencev našega etnologa dr. Nika Kureta, ki lepo opisuje vzdušje na sejmu, kjer so največkrat lectarji imeli svoje stojnice in prodajali svoje izdelke. Veselje otrok, fantov in deklet pa je bil lectar, ki je razstavljal svoje sladke zaklade po stojnici, srca velika in majhna, z zrcalcem ali brez njega, vselej pa z lističem, ki je na njem bila pesmica za vsako priložnost, za snubljenje in za ljubezen, za slovo in za nagajanje. Ob srci so vabile lectaste punčke z milimi papirnatimi obrazki, vabili so konjički in ure s pisanimi kazali. Ogrlice in rožni venci z debelimi koraldami, vse iz sladkega rdečega lecta. Po škatlah pa bomboni vseh vrst in barv, kisli in židani, melisni in žgoči. Otroci so se poželivo ustavljali in ni je bilo mame, tete ali botre, ki ne bi bila segla v denarnico in kupila neki odpustka sejma. Zdaj pa zdaj sta stopila fant in dekle. Fant je gledal po srcih, prebiral napise in ko je našel pravega, je segel v mošnjo in stisnil dekleto veliko srce v roke. Tako. Zdaj ob tem bom še pokazala, ker smo imeli tele, ker je govorila tudi o... Tako, ne, to še zdaj prodaje, to je sicer izdelek iz našega bližnjega Hrvaškega Zagorja, ne, kjer je tudi, veste, da je lectarsko področje in je še danes živo, to je v bistvu predvsem romarsko področje Marija Bistrica in pa potem okrožje, hkrati pa tudi tu dol, nam bližji Samobor, s katerimi so tudi ti naši lectarji, ki jih bom zdaj omenila, sodelovali. No, zraven bomo pa dali še nekaj novejšega. Ne, danes, ko je lect lahko tudi
spominek in ni nujno, da je narejen iz medenega testa, lahko je tudi iz lesa ali pa iz pečene gline. In ste pri Lectarju in vam takoj napiše za spominek tisto, kar si želite. Medičarstvo sodi med najstarejše obrti, saj na Slovenskem posredno omenja v 14. stoletju, to je z darilno listino iz Breš na Koroškem, kar bomo pol tudi videli, je zanimivo, da so pa Lectarji večinoma, ki so prišli v Posavje, so prišli iz Koroškega. Razširjene v lobo večjih mestih in trgih, po Evropi je razširjene odbrt poleg Slovenije na Hrvaškem, Avstriji, Mačarski, Nemčiji in Slovaški. Vendar se v tem času še niso izdelovali modelih oblikovani podobnjaki. Tule odzad imamo lesene modele, o katerih bom potem pozneje malo, ampak se je vendar so prvi oblikovani modeli za oblikovanje šele iz 15. stoletja, ki pa so bili na začetku te modeli zgor za marcipan. Tako da lahko govorimo na Slovenskem o najstarejših ohranjenih lesenih modelih, ki so bili za te figuralne piškotke medene iz 16. stoletja. V 19. stoletju pa potem že pridejo kovinski modeli, ki so počasi izpodrinili lesene modele. Obračam se tu, ne, zato ker je tu, lahko tudi stopite, si ogledate tele lesene modele. Najbolj uporabljen drugi izraz za obrt medičarstvo je lectarstvo po okrasno oblikovanem pecivu lecto, seveda iz nemške besede. V slovenščini je redkeje uporabljen izraz za lectarijo je strdenarija, strdenarija, strd iz stare besede za med. Tako, v Sloveniji pa imamo še potem poimenovanje za lect mali kruhek, podobnjak, figuralno in medeno pecivo, medenjaki. V 18. in 19. stoletju je bila njihova izdelava in prodaja precej razširjena. Po arhivskih virih je prva omemba medičarja v Brežicah iz druge polovice 18. stoletja. V bistvu takrat v arhivskih virih beremo, da so bili na takratnem slovenskem področju trije medičarji v 18. stoletju omenjeni. Eden v Brežicah in dva v Kranju. Od konca 18. stoletja do druge svetovne vojne pa je bilo v Brežicah izpričanih vsaj 7 delujočih medičarjev in svečarjev. Večinoma so prišli doma iz Koroške. Zdaj bom samo priimke naštela, ker bi potem, da se ne ustavljamo, da gremo naprej. To so bili Gregor Kolman ali Komon, Ernest Fanninger in Karl Ernest Fanninger, Johann Tiller. Johann Tiller, Tiller priimek vam je znan, Johann Tiller je v bistvu oče od našega zgodovinarja Tillerja. Ne? Tako da je ta povezava, potem je bil Andreas Wolf, pa Johann Hirlender in Max Hirlender. Hirlenderjeva delavnica je v bistvu z svojimi voščinimi svečami redno oskrbovala župnijsko cerkev svetega Lovrenca v Brežicah, vsaj do leta 1909 in v istem času župnijsko cerkev svetega Lenarta v Šentlenartu in pa jasno cerkev svetega Roka v Brežicah. Pred drugo svetovno vojno so medene in druge slaščice izdelovali, nekateri pa samo prodajali. Ne? V Brežica so izdelovalcem lecta in sveč rekli lectarji in voščenarji. Na Dolenjskem so njihove dejavnosti imenovali krajcarkšeft, ker so pri tem trgovali z malim denarjem, krajcarjem, ne? In je bil to krajcarkšeft, kšeft. Medičarji ali lectarji so pri svoji dejavnosti kot osnovno surovino uporabljali najprej med, pozneje pred drugo svetovno vojno in po njej pa sladkor in sladkorni sirup, saj je bil cenejši. Iz medenega testa so izdelovali figuralno oblikovane okrašene piškote ter drugo medeno pecivo.
Ploščate figuralne piškote so izdelovali iz trdega medenega testa, v glavnem sestavina metar, žena moka, začimbe, kot staklinček, cimet. Te so potem vtisnili v izrezbarjene lesene modele. To so v bistvu, te modeli so sicer iz druge polovice 19. stoletja, ampak nekako tako so tudi izgledali. To so bili leseni modeli, izrezbarjeni najpogosteje iz češnjevega, hruškovega ali orehovega lesa. Izdelovanje modelov je pa bilo rezbarsko delo in je sodilo k znanju lectarjev, ne? Kar pomeni, da so si lectarji izdelovali. Modeli so, jih poznamo z različnimi motivi, človeškimi, rastlinskimi, predmetnimi in verskimi upodobitvami. Tako potem od tega trdega medenega testa, ki je šlo v tele lesene modele, je potem mehkejše shajano medeno testo, to je pa bil med, bela moka, cimet, in dodajali so to, takrat je bila jelenova sol za vzhajanje. Ne? To bi rekli današnji pecilni ali pa tudi soda bikarbona. Ne? Te so pa potem že oblikovali v kovinskih modelih, prav tako različnih oblik, različnih motivov. Ne? Tako spečeno figuralno pecivo pa so okrasili, živo rdeče pobarvali, in jih potem okrasili še z različnimi sličicami, napisi in ogledalci. Najpogostejše oblike medenih piškotov so bile srca, konji, konjeniki, jeleni, petelini, ure, dojenčki, redkejše pa ribe, čeprav je pogost motiv v krščanski ikonografiji. Te figuralni oblikovani piškoti so bili tudi priljubljeno darilo med dekleti in fanti ter slaščica in kot darilo staršev in botrov za otroke. Kupovali so jih pri medičarju ali na sejemskih stojnicah, ob romanjih, žegnanjih in drugih cerkvenih praznikih, ob različnih življenjskih menikih za godove, prvo obhajilo in birmo. Motiv je imel simboličen pomen. Torej, figuralni medeni piškotki spominjajo na lepše, praznične trenutke v življenju naših prednikov. Medičari so bili obenem tudi svečarji, za surovino so uporabljali vosek, loj in parafin in izdelovalci voščenih motivov v izrezbarjene lesene modele. Tukaj imamo tudi nekaj votivnih lesenih modelov, razlikujejo se od motivov za figuralne medeno piškote, od tega, da so leseni modeli za votive bili večinoma dvojni. Ne? Tule imamo en lep primer, boste videli za votivno podobo prašička, ne? Da je potem bil reliefno vtisnjen. Svečarji oziroma medičarji so v te modele vlivali med, kasneje pač cenejše, ko je prišel parafin, se je parafin vlival. V Posavskem muzeju v Brežice hranimo okoli 62 lesenih rezljanih modelov za izdelavo figuralnega medenega peciva, kot sem že povedala, nekateri so dvojni, to pomeni izrezljani na obe ploskvi, tu si boste potem lahko bližje stopili in ogledali, med njimi je tudi več modelov za votiv, roka, riba, prašiček, ki so sestavljeni iz enega ali dveh delov. Motivi so prav tako različni, živalski, človeški, izvirajo pa iz konca 19. in začetka 20. stoletja. Vse te modele, ki jih hrani Posavski muzej Brežice, so uporabljali v delavnici koroškega medičarja, lectarja Engelberja Starija v Krškem, ki se je sredi 80. let 19. stoletja v Posavje priselil iz Železne kaplje na Koroškem. Po smrti staršev je z medičarstvom nadaljevala hči Elza Stari, poročena sluga, ki je vse do svoje smrti leta 1953 ohranjala to obrt.
Sicer je potem jasno in je pri izdelavi medenjakov uporabljala modele, ki jih je podedovala po očetu. Njeni sodobniki pa se spominjali, da je bil okras medenih piškotov, ki jih je pripravljala med drugo svetovno vojno. Tale okras iz, pravimo, iz sladkornega ledu je bil v, največkrat v roza in svetlomodri barvi. Obrt je potem še 3 leta, nekako po letu 53, živela, ker je prevzel Franc Markovič, ki je v tej delavnici delal kot pomočnik. Vendar je potem tudi po letu 56 popolnoma zamrlo. Medičarstvo Stari je svoje izdelke prodajalo prav po vsem Posavju, tudi po Dolenjskem. Ne? Tako nekako je od Sevnice, Mokronoka, Šentruperta, Šentjerneja, Kostanjevice na Krki, Cerklja v Krki, Čateža, Brežic, Bistrice ob Sotli, to je nekdanjega Šempetra, ne? Kaj te gor vemo tudi, da, so, da je znano romarsko središče Svete Gore, kjer so pa lectarji tudi ogromno prodajali na svoji stojnici. Jasno, in pa Kozjega in Brestanice. Ne? To vse so pa vozili z vozi z konjsko vprego, imeli so posebne lesene škatle, kjer so to naložili in potem potovali s tem okrog. Ne? Tako, ti vsi modeli so izdelani iz lesa, predvidevamo nekako, da je to oreh, ne? So različnih velikosti, enojni, dvojni, ne? Med njimi pa modeli za votiv tudi. Tako, to je v bistvu to na kratko, da ne bom vas preveč. Hkrati pa zdaj prosim sodelavko, Anjo, ker smo na razstavi Kruh, potice in kolači, da nam še razdeli brošure oziroma zgibanke, ki so povezane z to dediščino, tudi medičarstvom in mogoče v zabavo so uganke in boste se pozabavali z reševanjem, krati pa se znali z našo oziroma našo dediščino, dediščino, ki je skupna vsem nam. Tako, hvala lepa za poslušanje, zdaj pa lahko vas vabim, da stopite bliž. Znakec, ne, to podeljuje Obrtna zbornica Slovenije. Skratka, in začela sem se s tem ukvarjati na polno, v eno, iz nič nisem imela pojma o tem, kaj je lec, kakšne razlike med medenjaki, med lectom, tako da sem začela iz čiste nule. No, imam pa iz enega prijatelja, že iz osnovne šole, to je Andrejaš Jože, ki se s svojo ženo sta kupila lectarjevo hišo v Radovljici in imata tam gostilno in tam je bilo lectarstvo tudi zelo, na Gorenjskem zelo razvito in sta ona dva tudi kupila recept in sem začela s tem ukvarjati. In tudi tista gostilna se imenuje Lec, ker so tam tudi to izdelovali čas. Tako so, bom rekla, grem pa kar takole. Stoje, pa tako delam, ne? Vglavnem, to zgleda takole. Začnem tlele pri špici, ne vem, kako delajo drugi, jaz sem pač, imam svoj sistem. In kar naslonite to gor. In tako, okol in okol. Tudi očala sem pozabila, ne? Potem se pa s temi manjšimi, z manjšimi luknjicami noter krasi, ne? Spravi, ni pa dovolj samo cukr in Recimo jaz na YouTube vidim ta Royal Icing, si pogledajte, Royal IC. Zdaj sem jaz to resno hitro naredila, jaz sem bolj počas delam, ne? Tako da, enega vam pokažem še. Ne?
lahko ve tudi, kje drgje, če vam odgovarja. Ja, veste, kako vsaka taka stvar je ena odgovornost, ne? Imam tudi srčke, ne bila za naša šlova, kako je? Srčka na smem? Na, joj. Na test. Ha? Evo. Potem, ko boste to naredile, jaz naredim noter tiste, kjer ga imate tlele, ta je rumen, ne? Je. Evo, rumena, vsi lectari večinoma delajo noter. To bi bilo fajn, ko bi vse sem prišle, da... da ti se ja, da ne. Deša, ti posebej, ja. Ja, da se bjela lukna, je. Aha, joj, to pa se ne smije prijeti, da je. Lahko naredite belo, lahko naredite to modro, ampak običajno naredijo rumeno. Obstajajo to tudi kakšni uradni vzorci, kakor ne vem, priderski čipki, ki imajo prav svoja imena, razni vzorci ali? Ne. To je samo tako, kakor ti domišlija nese. Tako. To jaz naredim iz tega leda, sto danes, ko mi bo tega ostalo, jaz bom to vse naredila, sem tist tulček bom zamenjala in bom vzela tist, ko je tudi za torte krasiti, ko ima rožico, tist. Rožico je potem sam takole zavrtiš in se dela in to postiš en dan, drug dan je suho, ne? Tako da, jaz vam bom tole rožico. Trgali.